V preteklem tednu so se po vsakoletni tradiciji s sevniškim županom Srečkom Ocvirkom srečali duhovniki, ki delujejo v župnijah na območju občine Sevnica. Letošnje srečanje je potekalo v Loki pri Zidanem mostu, kjer je upravitelj župni Loka pri Zidanem mostu Marija Širje in razbor pod listco župnik Janez Furman gostom razkazal cerkev svete Helene in slikovito opisal njeno zgodovino.